Dupleški oldtimerji. Dragi prijatelji, spoštovani člani kluba društva Oldtimer Duplek, zbrali smo se ob neki priliki, da našo pridobitev malo ovekovečimo in vas bi prosil, če par besed vseeno k temu namenimo. Zelo sem ponosen in vesel, da delujem v društvu, ki deluje 8 let in je ustvarilo si nekaj. To društvo ima dom, kjer se zbiramo, kjer se dobimo, za kar so posebej zaslužni nekateri člani naši. Seveda, brez Marjana Štiftarja tega ne bi bilo. In pa tistih pridnih delavcev, članov kluba, društva, ki so tukaj ustvarjali ure in ure popustili. Prav je tako in vesel sem, da delujem v društvu, kjer se pač nekaj ustvarja. Imamo v Sloveniji kar nekaj društev in moram reči, da niso vsa taka, da bi imela tudi neka materialna sredstva. Druga, zelo nekak, vse za mene, lepa pridobitev je pa to vozilo, avto, ki ga danes želimo pač krstiti. Krstili bi ga zato, da ga ne bi na cesti nam kdo krstil, poudaril, zato je prav, da nam mi tukaj krstimo, pa reši dobro zalijemo. Da par besed povemo okrog tega vozila. V mesecu februarju me je predsednik našega društva nekako pozval, če vem slučajno za kako primerno vozilo, gasilsko, ki bi lahko bilo klubsko vozilo. Nekaj dnevi sem ga našel na internetu in ga tudi obvestil, na kar je seveda predsednik to takoj prijel in poklical kontaktno številko. To vozilo je imelo prostovoljno gasilsko društvo Gorica v Prekmurju in vozilo je bilo v izredno dobrem stanju. No, Milan, ne bi bil Milan, če ne bi takoj to tudi naprej pelal in smo drugi dan pač me zaprosil, da greva skupaj ga pogledati. Šla sva ga pogledati, ga nekako tendla, vozilo je imelo 8200 km, sva je izredno dobro, avtentično, v realnem stanju in dogovor je bil, da ga pač bi vzeli. Pogovarjati smo se začeli okrog cene in tu sem bil moče tudi jaz malo žit, pa smo nekako prišli na ceno zelo ugodno. Jaz sem tistemu prostovoljnemu društvu ponudil nekaj gasilnih sredstev, gasilnih aparatov, pa kontakt je spostavil se in smo to vozilo kupili za 2000 evrov. Predsednik je seveda vrtal naprej, delal naprej in tudi donatorsko zbiral sredstva. Tako smo to vozilo zbrali v celoti sredstva in danes imamo, lahko rečemo, spremljevalno vozilo za naša srečanja in pa tudi vozilo, kjer lahko grejo naši udeleženci na, ne vem, kolesarji ali pa motoristi ali kaj podobnega, skupinsko na neko srečanje. Nekaj društev to že ima, a mi smo med tistimi prvimi, ki imamo pač takšno vozilo. Zato smo se tudi dogovorili, da ga skupaj obeležimo, skupaj se dogovorimo, skupaj se malo poveselimo. Osebno, kot tehnični komisar, sem izredno zadovoljen, da imamo vozilo znamke TAM. Vse je to slovenski proizvod in Slovenci moramo biti ponosni tudi na proizvode, ki smo v Sloveniji proizvajali. To sta bila tovarna avtomobilov Maribor, ki je od tu pač 15 km koliko oddaljena, IMV Novo mesto in pa Tomos. Ko da smo malo pozabili na ta vozila, se bi lahko kupili tudi neki drugi kompi, pa bi moče bil bolj sodobni ali pa kaj podobnega. Ne bi pa bil naše slovenske znamke, se pravi Tamove. Vozilo smo nekako pripravili do te stopnje, kar je bilo posebej pohvalno. Tudi tisti, ki so se angažirali na tehničnem področju, in sicer predsednik Šamec Milan in pa zraven je še vzel Fras Jožeja, pa sta ga nekako notranje uredila, zunanje ga je očedo obrovnik Joško. Nakladno sem še jaz doniral to
to postajo, ker se pač zdaj slišimo. In tako da je tudi Žvajker Albin tudi nekaj prispeval in smo pač nekak skupni stvari naredili tehnično tako vozilo, kot smo si ga želeli. Seveda pa so bili tu posebej hvaležni ali pa zaslužni donatorji, ki so za to vozilo donirali tudi sredstva. Teh donatorjev je bilo v društvu, do sedaj jih je pač doniralo 18, s tem, da je predsednik rekel, še stalno se da tudi donirati, če kaj še poznavcev, kaj rabi. Posebej bom donatorje naštel, tako da ne bo kdo izpadel, če pa kdo izpade, pa tudi reklamacijo upošteva. V prvi vrsti največ seveda zaslug in tudi največjo donatorstvo, oziroma glavni boter smo tudi ga imenovali, je bil Slanič Maksimilijan Slanič Max. Gospod Slanič je doniral 550 evrov. On je član tukaj prisotni, ker mu je bilo to tudi všeč, je se odločil za tako donacijo. Ostalih 17 članov je doniralo od 50 do 15 evrov, pa zdaj ne bom posamezno našteval koliko kdo, ampak tu so bili Štiftar Marjan, Gorjant Ivan, Trčak Franc, Polc Anton, Brumen Branko, Ribič Janez, Krasnik Angela, Kornik Stanko, Fras Jože, Gregorič Ivan, Kukovič Rado, Koval Max, Miklav Drago, Hergemas Marjan in pa še Šerko Marjan. Ti ljudje so donirali sredstvi. No, poleg tega prej rekel, ko so se tehnično angažirali Šamet, Zobrovnik in pa Žvajker, pa nekaj tudi še Fras, so pa se zelo veliko angažirali tudi naši člani, ki so prodajali koledarje in veste, da nas smo pač spravili v to vsoto. Ti so bili posebej imenovani, pa tisti, ki so nekaj več dali, so bili Kukovič Rado, Fras Jože, Krasnik Angela, Šabeder Franc, Kampel Ivan, Cunk Slavko, Trčak Franc, Gorjant Ivan, Rojko Andrej in še nekaj drugih tega. Koledarji so se prodajali, pa ti so bili tisti, ki so največ prispevali. Seveda je tu tudi treba omeniti blagajničarko Darinko, ki je pač nekaj stvari zbirala, pa dila, pa tudi izvedla. Teda to so bili tisti osnovni, glavni donatori, da smo avto spravili in ga imamo pač pod svojo streho. Vsem donatorjem, vsem tisti, ki so se potrudili še enkrat, najlepša hvala. Ta navada ne ostane, ne šla, da je drugi zdajo. Ampak prav pa je, da ga tudi nekako smo rekli uradno krstimo in obeležimo ta naš avto, da bi nam služil vsem nam članom v društvo dobre namene. Zato bi prosil predsednika Šamec Milana in pa gospoda Slanič Maksa, da prideta skupaj do vozila in tisto steklenico, ki bi se drugače razbila, kje druge, prav, da jo razbijemo na vozilo in da je to dva skupaj upravita. Botar, izvoli. Izvoli, Botar. Oraj si spijan to. Slikaj. Samo nije mrzla. Samo je znam. Torej, smo pripravljeni. Pozor. Zdaj. Premalo pa darla, premalo. Evo ja. To se pravi, da je avto toliko močen, toliko trn, da je treba res dobro od njega dariti. Avto naj služi svojemu namenu, zato je prav, da dodamo tudi skrbnika do avta in to je gospod Šešerko Marjan in prosim, da mu predsednik našega društva preda ključe in Šešerko Marjan pač naj pokaže, če ta avto sploh teče, če laufa, če gre, če bo lahko služil svojemu namenu. Ja, kaj to ni benzina? Tak je to. Tako nećem ja. Malo je nervoza prisutna. Ja, da.
naj avto služi svojemu namenu in čim bolj koristno za vse člane. V avto se bo vodila evidenca, kdo kam je pelal, koliko kilometrov je naredil, tako da bomo imeli tudi evidenco in avto je društveni. Lahko se pohvalim tudi s tem, da smo uspeli pridobiti certifikat Zveze SVS, starodobna vozila Slovenije, in avto je pridobil si tudi certifikat kategorije A1, kar pomeni, da je avtentično vozilo. In to vozilo je dejansko res avtentično, razen prednja vrata so pobarvana, ker je bil znak gor od prostovoljnega gasilskega društva, zato je bilo potrebno pobarvati, pa platišča so se prebarvala, drugače je pa to še vse prva barva in avtentično vozilo. Zato je to toliko tudi vredno oziroma cenjeno. In tudi danes so med nami še nekateri, ki so v tamu delali, pa ta vozilo sestavljali in pomagali delati, zato je prav, da ga tamovca tudi imamo. Jaz se upravičujem, da sem se skribil v kabini, ampak mikrofon je tako kratki, da se ni dalo zunaj, ne? Da to nismo poskrbeli, ker je to pač naprava za voznika oziroma sovoznika. Če ima kdo od prisotnih pač kaj za reči, ali pa predsednik, če bo še kako rekel, prosim, če prije do mikrofona. Ja, lep pozdrav, lep dan vsem, hvala, da ste prišli. Mislim, za mene je to velik trenutek. Čeprav nikoli niso vsi istega mišljenja, ne? Nismo mogoče ravno vsi navdušeni za to, ampak tako kot je Albin rekel. To je naše slovensko, mariborsko. Kdo pozna, kaj je tovornjake ali pa tama, ve, da 10.000 kilometrov, to se še komaj začne prav voziti. Je komaj ajfaran, bi se rekli včasih, ne? In Albin je vse lepo povedal, vse karakteristike. Jaz samo lahko še povem to, da smo uspeli doseči, da smo napravili, prej je bil za C, zdaj je za B. To je tudi ena velika pridobitev. Naš skrbnik tak ima za C izpit, kar je v penziji šel kot voznik, celo življenje je vozil, tako da mu zaupam, zato sem tudi predlagal njega in on se tudi strinjal s tem, koliko bo ga služil zdravje, ne? Ni pa rečeno, da ne more niče drugi pelati. Je pa tako, je Albin rekel, knjiga pa se vodila, ker vete se pišejo in da se tudi vodi evidenca o tem. Zdaj še pa šofera prosim nekaj. Jaz bom mu pokazal, koliko je zdaj v tanku goriva. In da bi tako bilo vedno. Če ne bo mogel drugače zvrtati, pač naj se dobro naredi blagajničarki, pa naj mu ona da potem, da bo ne bo rezervoar prazen ali pa na pol poln. Še eno obvestilo sem dolžan. Mislim, da mi smo kupili avto od PGD Gorica, to je blizu Putovcev, in mi smo na občem zboru zadnjem sprejeli tudi, da smo z njimi se popravili listino. In dečki so v zamudi, mislim, da bo čez kakšne pol ure še tukaj v glasni, povabili smo jih zraven. Seveda smo tudi mi povabljeni članom PGD Gorico, ker tudi to društvo ohranja tehnično in kulturno dediščino, namreč imajo razstavljeno eno zelo lepo, seveda krepko predvojni časov črpalko, naročni pogon in bomo skupaj še prišli in tudi seveda kako skupaj rekli tudi na tem delu prek morja, ki je izredno lepo. Ja, moram povedati, da je skrbnik oziroma šofer je pogledal v gorivo in zdaj naj pove, kako je stanje. Ja, gorivo je dosti, se lahko peljemo. Vse skupaj lepo pozdravljam, zahvalil bi se predsedniku pa tudi ostalim za zaupanje. Trudil se vam, da ste vezali avto tako potrebno in hvala lepa.